Vedno sem risala. Začela sem slikati kot majhna. Risala sem princeske, punčke, te navadne stvari, punčkaste stvari. V bistvu nekaj, kar mi je celo življenje spremljalo, da sem se umaknila v svoj svet, da sem v bistvu bila v stiku s sabo. Potem pa, ko sem prišla na akademijo, sem naredila sprejemne izpite in mi je bilo pa jasno, da bom verjetno to počela celo življenje. Na začetku imaš prazen papir, pa v glavi sliko in ni stvar navdiha, kaj bo nastalo, ampak je splet okoliščin, prostor, v katerem si slab, dober dan in potem dva dni lahko ne nastane nič. Potem pa kar naenkrat v pol ure narediš točno to, kar si dva dni raziskoval, se probo približati tej podobi. Tako da zame pravzaprav ta prva samostojna razstava, na katero se zdaj pripravljam, izziv, zaradi tega, ker imam brezmejno svobodo.